Najvišje priznanje si je Balant prislužil za izjemne zasluge med vojno za Slovenijo, za ohranjanje spomina na osamosvojitev ter za uspešno delo na področju zaščite in reševanja, preventive in vzgoje v cestnem prometu ter družbenega življenja v občini. Moram reči, da sem imel okoli sebe čudovite sodelavce, kateri so me podpirali v mojih prizadevanjih, in priznanje, ki sem ga jaz prijel, smatram tudi kot priznanje za prispevek vseh teh ljudi, ki so me spremljali skozi moje dolgoletno prizadevanje. Nagrado Zlati grb občine je prejela kmetijska zadruga Stična za uspešno 60-letno delovanje ter doprinos k ohranjanju in razvoju kmetijstva in gospodarstva v občini Ivančna Gorica. Se trudimo, da se pač maksimalno angažiramo in pomagamo našim kmetovalcem. Zdi se mi, da nam kar nekako uspeva. Naša občina je zelo lepa občina tudi po zaslugi naših pridnih kmetovalcev. Župan Dušan Strnad je v slavnostnem nagovoru orisal delo občine v minulem letu, ko so obeležili 25-letnico obstoja. V letih samostojnosti smo se strmo dvigali na lestvici najbolj razvitih slovenskih občin in danes se s ponosom uvrščamo med 15 najbolj razvitih slovenskih občin. Kip Josipa Jurčiča so izročili vsestranski ustvarjalki Dragici Šteh, nagrada Josipa Jurčiča pa je pripadla Antoniji Sever. Plaketo Antona Tomšiča so izročili Jožetu Miklavčiču, plaketo Mihe Kastelica pa Branku Glavanu.